Nadaljujemo v Mariboru. Vem, kaj si mislite. Čas trgatev, Štajerska, ta novica bo o alkoholu. Ne, ne bo. Novica je v nečem bolj nevarnem. In ne, niso neeksplodirane mine, pač pa hranjene ptic. Dajmo si pogledati. Zelo nevarno je predvsem hranjenje s kruhom, saj ga živali pojedo kljub temu, da to ni prava hrana za njih. To jih sicer nasiti, ne da jim pa ustreznih hranilnih snovi, ki jih potrebujejo in to lahko povzroči tudi pogin živali. Tako je, preveč kruha je slabo za zdravje, ni važno, če si ptič ali pa ne. Dajmo jih namesto tega hran bolj zdrave zadeve, naprimer, ne vem, semena, sadje, proteinski praški, ne vem. Dobro, v zadnjem nisem prepričan, sem pa prepričan, da je boljš kot sprotnino, ker to je tehnično gledano kanibalizem. Dajmo si pogledati še ostale probleme, ki jih povzroči hranjenje ptic s človeško hrano. Hrana, ki je živali ne pojedo, pa lahko v njihovem okolju ustvari neugodne pogoje. Posledično lahko prihaja do pomankanja kisika, kar pa v bistvu negativno vpliva ne samo na ptice in ribe, ampak v bistvu na celotni vodni ekosistem. Po neuradnih podatkih obstaja sum, da Mariborčani namenoma hranijo živali. Ne rab škodil labodom, pač pa, da bi pobil žabe. Kaj pa o prepovedi hranjenja s človeško hrano mislijo mimoleteči? Zaradi občutljivosti tematike smo njihovo identiteto skrili. Mislim, mene ne mot. Jaz bom že najdel hrano. Sam kaj pa vdej, ki so me hranili, oni zdaj nimajo nikogar več. Zakaj misliš, da to delajo? Ker so osamljeni. Kaj, meni govorite? Kak to mislite, da kruh ni dober za nas, čuj? Vse fast food tudi ni dober za vas, pa ga še vseeno jeste. Če mi ne smemo jesti kruha, vi ne smete jesti alk, to je naša hrana. Zakaj nam jemljete te užitke? Vi imate svobodno izbiro, jaz ne, čuj. Ne morem kar zakorakati kamorkoli hočem pa naročiti za jest. Edini plac, kamor nas pustijo, je kitajska restauracija. Pa še to samo, če smo na pladno, čuj. Resno mislim. Hvala lepa za vaša prispevka, gospod Golob in gospod Labot. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.